Mi v Sloveniji se očitno soočamo z, po mojem mnenju, načrtno, organizirano politično gonjo proti nekaterim delom našega prebivalstva, ki pač razmišljajo drugače kot tisti, ki so zmagovalci teh volitev. Navidezni zmagovalci teh volitev. Moramo vedeti, da je zmagala tista opcija, ki sploh ni šla na volitve, tista ima največ članov očitno. To, kar pa je bilo objavljeno na spletnem mestu SDS, pa zagotovo nima nobenih elementov kaznivega dejanja, sovražnega govora in je v bistvu smešno, kakšno gonjo lahko naredijo mediji skupaj z določeno politično opcijo, ve se katero, in kakšno pozornost dajo nekemu shodu, po posnetkih sodeč 50 ljudi, kar napihnejo v zgodbo, češ, da vsak Slovenec kupuje trenirko. Mi, Hrvardi, smo se leta 2008 soočali z dejansko sovražnim govorom, kajti nas so v mediju obtožili, da skrivamo orožje na Pohorju, da ga imamo zakopanega na Pohorju in da bomo v primeru nerešenja meje s Hrvaško napadli Hrvaško. Pa ni nihče, ne noben predsednik države, nobena pooblaščenka, nihče ni govoril niti približno o sovražnem govoru. Nasprotno, mi smo vložili sami na sodišče ovadbo in kaj je sodišče naredilo? Neznanega storilca, neznanega novinarja, ta novinar ni nikoli obstajal, urednik medija ni vedel, kdo je ta novinar, je oprostilo vsake odgovornosti. In dokler mi živimo v taki državi, v taki družbi, je nesmiselno govoriti o kakršnem koli pravu, ker to ni pravo, to pravo, ki velja samo za enega, je sramota.